Predstavniki policijskih sindikatov in minister za delo Andrej Vizjak so danes nadaljevali pogovore o zahtevah policistov, ki so jih začeli v petek. Vsebina pogovorov ni znana, saj pogajanja potekajo z zaprtimi vrati. Strani naj bi se dogovorili tudi o umiku referendumske pobude o varčevalnem zakonu, ki je po besedah pravnika Igorja Kavčiča mogoč. V Ljubljani pa se je začelo sojenje nekdanjemu vodstvu Merkurja zaradi domnevnega ponarejanja ali uničevanja poslovnih listin in oškodovanja podjetja. Na zatožno klop so sedli nekdani predsednik uprave Merkurja Bine Kordež, trije njegovi sodelavci in direktor podjetja Kograd Igem. S preprodajo trgovskega središča na Primskovem leta 2008 naj bi Merkur oškodovali za okoli 10 milijonov evrov. Tožilec Jože Kozina je napovedal, da bo tožilstvo predlagalo zaporne kazni, ki bodo blizu najvišjim mogočim, to je 8 let. Kordež in še dva soobtoženca so se že izrekli za nedolžne. Upniki propadlega cerkvenega holdinga Zvon 2 so prijavili za dobrih 407 milijonov evrov terjatev. Natančno 49 upnikov je večinoma prijavilo tudi ločitvene pravice na vrednostnih papirjih in nepremičninah ter izločitveno pravico. Stečajna upraviteljica Vida Gaberc pa jim je priznala za 403 milijone evrov terjatev. Največ terjatev je prijavila Nova Ljubljanska banka, ki je na Mariborskem sodišču tudi zahtevala in dosegla stečaj Zvona 2. Skupaj ima do omenjenega holdinga za kar 73 milijonov evrov terjatev, ki jih je stečajna upraviteljica priznala v celoti. V Murski Soboti poteka 46. srečanje mladih raziskovalcev Slovenije. Prireditev organizira Zveza za tehnično kulturo Slovenije. Letos na srečanju sodeluje čez 800 učencev osnovnih in srednjih šol, ki so pripravili 437 raziskovalnih nalog z različnih področij znanosti. Največ nalog je bilo z področja elektrotehnike, elektronike in robotike. Srečanje mladih raziskovalcev velja za dober temelj za poznejše študijsko delo, raziskovalce pa je pozdravil tudi predsednik države Danilo Türk. Neznani storilec je v noči iz sobote na nedeljo na rešetko okna gostinskega lokala na Pragerskem pritrdil ročno bombo. Policisti specialne enote so bombo ustrezno zavarovali in odstranili ter jo v bližini kraja na varni lokaciji tudi uničili. Policisti še vedno nadaljujejo zbiranjem obvestil glede suma storitve kaznivega dejanja povzročitve splošne nevarnosti. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno s krajevnimi padavinami, deloma plohami. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 11, najviše dnevne okoli 19 stopinj Celzija. V sredo bo pretežno oblačno s padavinami, deloma plohami in posameznimi nevihtami. Pogosteje bo deževalo v vzhodni polovici Slovenije. V četrtek bo prehodno več sonca, verjetnost padavin bo manjša. Nekoliko topleje bo. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Na Zvezi prijateljev mladine so začeli zbirati prijave za letovanje otrok. Pomanjkljiv nadzor nad izpiti na daljavo. Na novem mamografu pregledali že več kot 2000 žensk. Bodite z nami ob 18.